Ali se je priimek Diethart izgovori s H ali brez? Ja, pa smo prišli do podatka, da čist normalno rečeš Diethart, če pa spustiš eno črko, pa pride ven v angleščini Diethart. Ja. Znameniti film z Brusom Willisom. To je Thomas Diethart, vodeči v skupnem seštevku turneje. Tudi to bo dolg skok Dietharta, vendar je krajši kot Simon, krajši. Krajši kot Aman, 7,1 točke odbitka bo, ocene 19, 19, 19, to joj, 126 metrov in pol. Ja, srečni poraženec bo Thomas Diethart, kot kaže. A to se je vedelo, da v tem paru bo iskati srečnega poraženca, razen če bi bilo tako, kot je bilo prej pri Robertu Krancu in pri Lojclu, potem bi pa tudi eden od teh dveh lahko imel smolo. Je pa sedaj Morgenštern dobil malo še slabše razmere. Prav zanimivo.